Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dober dan, dobrodošli v novicah na Novi 24 TV. Začenjamo z najpomembnejšo zgodbo, to je s sramotnim sojenjem v primeru Trenta, kjer država zopet preganja Janeza Janšo z namišljenimi kaznivimi dejanji. Zadeva, ki stoji že 20 let, se je čudežno začela prav v času, ko se obetajo predčasne volitve in ko se pospešeno pripravljajo nove stranke, kot sta Demokrati in Zaupanje. A sodnica Cvetka Posilović nadaljuje s svojim pregonom, kljub jasno izkazanim političnim povezavam stranko Socialni demokrati, ki očitno še vedno obvladuje sodstvo in kljub množici dokazov, da ni bilo s prodajo zemljišča prav nič narobe. Kljub mnogim izvedeniškim mnenjem, da ni nikakršnih čudnih poslov, so v desetletnem iskanju prave le našli izvedenca, ki je povedal, da je Janša parcelo prodal po previsoki ceni. Danes se nadaljuje sojenje v Celju, popoldan pa se obeta veliki protest pred sodiščem, saj imajo ljudje dovolj montiranih sodnih procesov. Tam je naš novinar Arjan Sajovic. Danes se nadaljuje sojenje zoper predsednika opozicijske SDS Janeza Janša v zvezi z zadevo Trenta. V podporu obtoženemu se je pred celjskim sodiščem zbralo nekaj deset protestnikov, ki izražajo nezadovoljstvo slovenskim sodstvom. Slišati je bilo tudi vzklike z udbo mafijo dol. Sicer pa si poglejmo, kaj je pred današnjo obravnavo povedal Janez Janša. Dejstvo je, da bomo danes ponovno izgubljali čas na slovenskih sodiščih, ki pomagajo režimu oziroma oblastnikom z zlorabo institutov pravne države. Dočin se kriminalci prosto sprehajajo po državi, prodajajo in organizirajo prodajo mamil. Sodni postopki proti njim se ne premaknejo nikamor. Sodišča oziroma sodnici odpisujejo recimo gospodu Jankoviču 10-milijonske dolgove in v Sloveniji dejansko obstaja pravo samo za prvo razredno. Zdaj ljudje veliko krat ne vidijo milijard, ne, ki se zapravljajo z vladno politiko, kakršno imamo danes, pa tudi še v nekaterih drugih mandatih. Ko pa se stvari naberejo, pa je seveda tudi poprečnemu državljanu jasno, kaj se dogaja. Ne? Slovenija je v špici, v evropski špici po številu sodnikov na prebivalca. Hkrati smo v sami špici po tem, koliko sodb je padlo zaradi kršitve človekovih pravic na Evropskem sodišču za človekove pravice. Se pravi, več je sodnikov, manj je pravice v tej državi. Tisoči to čutijo na konkretnih primerih, vidijo tudi, kaj se dogaja drugim in enkrat bo tega dovolj. Skupščina Zavoda za zdravstveno zavarovanje Slovenije bo danes na seji med drugim obravnavala informacijo o pripravi finančnega načrta za leto 2025. Prihodki zavoda v letu 2025 so v projekciji ocenjeni na 6 milijard evrov. Odhodki z zavarovalnice v letu 2025 pa na 5,8 milijarde evrov. Osnutek finančnega načrta za leto 2025 sicer temelji na projekciji poslovanja v tem letu, dodatno pa vključuje tudi ocenjene finančne učinke plačne reforme v skladu z zakonom o skupnih temeljih sistema plač v javnem sektorju na povišanje cen zdravstvenih storitev in storitev dolgotrajne oskrbe. Ob tem na ZZZS opozarjajo, da za zavod ni zagotovljenih sredstev iz državnega proračuna za povišanje cen zdravstvenih storitev zaradi prenove sistema plač v javnem sektorju. Čeprav je upravni odbor ZZZS septembra pisno pozval ministrico za zdravje in ministrstvo za finance k zagotovitvi teh sredstev. Sedaj pa se resno vprašajmo, kaj se dogaja z našim denarjem in kam izginja. 6 tisoč milijonov evrov letno nam pobere država iz naslova obveznega zavarovanja za zdravstvo. Imamo na 10 tisoče čakajočih nad dopustno mejo, skoraj 150 tisoč ljudi brez osebnega zdravnika, na tisoče otrok brez pediatra, na operacije ljudje čakajo več let, da ne omenjamo državnih zobozdravstvenih uslug, kjer otroci na ortodonta čakajo več kot 5 let.
Vprašajmo se, zakaj potrebujemo takšno zavarovalnico, kaj imamo od nje in zakaj ZZZS kljub našemu prisilnemu plačilu ni dolžan zagotavljati storitev, ko jo potrebujemo. Gre za krajo našega denarja pri belem dnevu, za sistem, ki ni odgovoren za nič, ne odgovarja za nič. Mi pa, če ne plačamo, smo takoj napadeni strani države, izvršbe, policija, sodišče. 6 milijard je že težak zdravstveni proračun, storitve pa vsako leto slabše. Koliko bo trajalo, preden bodo ljudje dojeli, da potrebujemo popolno razgradnjo trenutnega sistema in postavitev novega, preden bo prepozno za vse. Državni svet pa je z 28 glasovi za in nobenim proti izglasoval veto na zakon o izvrševanju proračuna za naslednje leto. Kljub dogovoru z vlado o povišanju sredstev državnega sveta so koalicijski poslanci na odboru državnega zbora za finance z dopolnilom državnemu svetu odzeli skoraj 500 evrov sredstev, o tem pa se z državnim svetom sploh niso posvetovali. Torej, obljubili so nekaj, storili pa povsem obratno. In mi naj bi imeli slabo vlado v letih 2020 do 2022. Kako potem rečemo tej kleptomanski lažnivi druščini, ki jo imamo na oblasti sedaj? Na seji odbora za finance državnega zbora namreč ni bilo utemeljitve odzema in podatkov, na katere bi lahko oprli trditev, da bodo predlagana nižja proračunska sredstva zadostovala za nemoteno izvedbo aktivnosti, so izpostavili predlagatelji veta s prvopodpisanim predsednikom državnega sveta Markom Lotričem. Slednji je ob tem opozoril, da bo izvajanje pristojnosti državnega sveta resno ogroženo oziroma celo izničeno, če državni svet ne bo imel zadostnih finančnih sredstev. Po prepričanju državnih svetnikov, takšno ravnanje državnega zbora oziroma koalicije pomeni poseg v obseg proračunskih sredstev namenjenih izvajanju pristojnosti državnega sveta, predstavlja pa tudi poseg v njegovo finančno avtonomnost v okviru že dogovorjenega in usklajenega obsega sredstev. Gre tudi za kršitev ustavnega načela sodelovanja med neodvisnimi ustavnimi organi. Ne pozabimo, da državni svet ni edini, ki je dobil znižanje sredstev. Poslanci koalicije so denimo računskemu sodišču odzeli milijone, ki jih potrebuje za delovanje. Zdi se, da so jemali povsod, kjer je financiranje ključno, postavke pa povečevali nevladnikom in kulturnikom. Zanimivo, kaj ne, razgradnja države in državotvornih institucij nam poteka tik pred očmi, pa ni nobenih kolesarjev, nobenih bravcev ustave in nobenih izgredov. Očitno bomo kar tiho sprejeli dejstvo, da smo postali sužni v lastni državi. V bližini letališča v litovski Vilni je strmoglavilo tovorno logistično letalo družbe DHL. Umrl je najmanj en človek, trije so poškodovani. Letalo naj bi padlo tik ob stanovanjsko hišo, kjer poškodovanih na srečo ni bilo. Vzrok strmoglavljenja še ni znan, policija pa ne izključuje možnosti, da je šlo za terorizem. Letalo je po strmoglavljenju drselo več 100 metrov. Njegovi ostanki so zadeli dvonastropno stanovanjsko zgradbo s tremi družinami. Vseh 12 stanovalcev so na srečo varno evakuirali. V litovskem glavnem mestu Vilna je v ponedeljek 25. novembra v bližini letališča strmoglavilo tovorno letalo logistične družbe DHL. Po navedbah policije je letalo, ki je priletelo iz vzhodne Nemčije, ob nesreči več kot 100 metrov drselo po tleh. Ostanki pa so pri tem zadeli stanovanjsko hišo, ki je zagorela. Oblasti so bile v nesreči obveščene okoli 5:30 zjutraj po lokalnem času. Bet mums sėkmingai pavyko evakuoti 12 berods asmenų. Iz domov v bližini nesreče nam je uspelo evakuirati 12 ljudi. Našli smo 4 člane posadke, žal je eden od njih umrl. Deja vienas yra vienam konstatuota mirtis. Policija je potrdila, da je v nesreči umrl španski državljan, preostali 3 člani posadke pa so preživeli. Družba DHL je sporočila, da je letalo španske letalske družbe Swift Air skušalo zasilno pristati in da naj bi prevažalo pakete za različne stranke. Sprogimas. Ob 5:30 zjutraj nas je zbudil zvok eksplozije. Skozi okno smo videli več eksplozij in ognjeni oblak. Bilo je kot ognjemet. Ogen se je dvigal v nebo. Na to je vse zgorelo. Močno se je kadilo.
Litovski uradniki, ki so v preteklih tednih preiskovali domnevno pošiljanje zažigalnih naprav na tovornih letalih, povezave med omenjeno preiskavo in nesrečo zaenkrat niso potrdili. Oblasti sicer ugibajo, da je k nesreči letala, ki je skušalo pristati, najverjetneje botrovala tehnična ali človeška napaka, še vedno pa niso povsem izključile drugih možnosti. Lahko rečem le to, da zaenkrat nič ne kaže na to, da bi šlo za sabotažo ali da gre za Rusijo. Zagotovo ni nobene izrecne omembe kakršnega koli zunanjega vpliva na letalo, toda preiskava še zdaleč ni končana. Ko se bodo policisti, ki so že bili v bolnišnici, pogovorili s preživelimi člani posadke in pregledali črne skrinjice, bomo vedeli, kaj se je zgodilo v letalu. Ugotovili bomo, ali je šlo za tehnično napako, napako pilota ali kaj drugega. Počakati bomo morali nekaj časa, preiskava lahko traja teden dni. Poljski in litovski mediji sicer poročajo, da bi lahko bili prav v žigi paketov odgovorni za požar tovornjaka v okolici Varšave. Britanska protiteroristična policija pa je prejšnji mesec poročila, da preiskuje v žig pošiljke v skladišču v Birminghamu. O podobnih primerih so letos medtem poročali tudi v Nemčiji, kjer naj bi družba DHL v Leipzigu zabeležila več primerov žigov oziroma eksplozij paketov. Novoizvoljeni predsednik ZDA Donald Trump je v ponedeljek Mehiki, Kanadi in Kitajski napovedal povišanje carin prvi dan, ko bo nastopil položaj, če ne izpolnijo njegovih zahtev glede ustavitve nezakonitih prestopov meje in tihotapljenja drog. Kanada in Kitajska sta v odzivu svoje trgovinske odnose ZDA označili kot obojestransko koristne. Trump je napovedal, da bo nemudoma po svoji inauguraciji 20. januarja podpisal izvršni ukaz, s katerim bo uvedel 25-odstotne carine na vse izdelke, ki bodo v ZDA prišli iz Mehike in Kanade. Te bodo ostale v veljavi, dokler ne bo več nezakonitih prestopov meje in se ne zaustavi tihotapljenje mamil, zlasti sintetičnega fentanila. Ob grožnji je v izjavi na svojem družbenem mediju Truth Social izrazil tudi prepričanje, da lahko obe sosedi probleme enostavno rešita. Kitajski pa je zagrozil z 10-odstotnim povišanjem že veljavnih carin, dokler ne zaustavi dotoka nezakonitih mamil v ZDA. Zapisal je, da je s Kitajsko velikokrat govoril o velikih količinah drog, ki prihajajo v ZDA, vendar za manj. Trump je že deležen kritik tako imenovanih poznavalcev, češ da bo uničil ameriško gospodarstvo in da bo posledica njegovih dejanj dvig cen. A nazadnje, ko so to napovedali, se je zgodilo obratno. Ameriško gospodarstvo je zacvetelo, ljudje so živeli bolje. Pod Bidenom pa se je zgodilo točno to, kar so napovedovali, da se bo pod Trumpom. Revščina, višji davki in odmiranje industrije. Sedaj pa še k vremenu. Danes se bo povsod pooblačilo. Popoldne se bo rahel dež od zahoda razširil nad južne kraje. Jutri bo sprva deževno, do večera pa bo dež ponehal. Danes se bo od zahoda postopno povsod pooblačilo. Na zahodu se bo popoldne začel pojavljati rahel dež. Proti večeru bo zajel tudi južno polovico Slovenije. Veter bo popoldne ponehal. Najvišje dnevne temperature bodo od 10 do 17, na Koroškem, Bovškem in v Gornjesavski dolini okoli 8 stopinj Celzija. Po noči se bodo padavine razširile nad vso Slovenijo. Na Primorskem bo zapihala šibka burja. Najnižje jutranje temperature bodo od 4 do 8, ob morju 11, v severnih krajih okoli 1 stopinja Celzija. Jutri bo sprva pogosto deževalo, več dežja bo v južni polovici Slovenije. Spoštovane gledalke in gledalci, hvala za vašo pozornost, hvala, ker spremljate novice na Novi24 TV. Glejte nas še naprej, nasvidenje.